Ja, res je, to je naša 30-letnica. Sicer dobra 30-letnica, kajti lansko leto je minilo 30 let od naših začetkov. In seveda, ker en tak gala koncert traja tudi nekaj več časa, zato smo tudi rabili nekaj več časa, da smo ga pripravili. Kajti pripravili smo koncert v Ljubljanskih Križankah, to bo zdaj v petek. Torej, Križanke so kar velik zalogaj, gre res za to, da ste torej izjemno priljubljeni, pa čeprav ste iz Bele krajine, ne bi nekateri rekli, joj, se veš pa, če nismo z Ljubljane, si treba malo bolj boritne za občinstvo, pa tako. Vseeno me zanima, imate kaj strah ali boste napolnili Križanke ali je bil to malo prevelik zalogaj? Ja, tako je to. Res je, ko ste rekli, pač iz Bele krajine, če prihajaš, rabiš malo več energije, da se prebiješ v slovenski prostor. Ampak nam mislim, da je v teh 30 letih to kar nekako uspelo, kajti nastopamo vse posod, tudi še izven Slovenije in Evrope, če tako rečem. Tako da tu ni strahu, strah je kvečemu pred to veličastno prireditvijo, kajti to ne bo navadna prireditev, to bo le praznovanje 30-letnice in v Križankah to narediti, se temu reče po domače, da moraš imeti kar korajžo. Veliko korajžo, ja, tako dobro, če ste znašli, da sem hotla bolj po domač pet, pa sem čakala. Ne, se ni treba. Na vas. Torej, gospod Toni, dajte mi še povedati, priredili boste samostojen koncert, vseeno pa bomo na utru lahko zasledili še nekaj zanimivih gostov. Ja, vsekakor. Namreč v stilu tega našega 30-letnega delovanja, mi smo namreč vedno, mislim, veliko povezani z našo Belo krajino in tudi naše pesmi nekako izražajo te belokrajinske lepote, te belokrajinske posebnosti in tudi že sam naš zven je belokrajinski, kajti imamo v svojem sestavu tudi to znamenito tamburico, katero smo mi tudi prvi uvedli v narodno zabavno glasbo. In v tem stilu, kot sem rekel, bo tudi ta koncert zasnovan. Pač bo presek enih teh naših 30 let, od najstarejših skladbic do najnovejših. In poleg tega, seveda, da ne bomo nastopali samo mi, bomo pokazali tudi veliko folklornega bogatstva Bele krajine, kajti nastopila bo folklorna skupina iz Starega trga, ki je zelo atraktivna, to je z naše domače doline. Potem folklorna skupina iz Metlike, Ivan Navratil. Oni bojo prikazali vse te najbolj značilne like belokrajinske folklore, od Turna do Petelinjega boja in Zvezde in tako dalje. No, potem bo nastopil seveda tudi znan belokrajinec Toni Gašperič s Teto Maro. Kdo se je ne spomni, ga skoraj ni, mislim. No, poleg teh vseh bomo pripeljali na oder seveda tudi našega zelenega Jurija, Spit skači, tako da bo to res ena scenska zadeva. In ker so se naše pesmi kar nekako v teh letih ene že res prijele, kot se temu reče, smo izbrali nekaj pesmi tudi, ki jih bomo zaigrali v spremljavi orkestra oziroma godalnega kvarteta. Kar je še ena posebna dodana vrednost, imeli smo živaje in moram reči, da čudovito zveni, se splača prid poslušati. No, to pa še ni vse, to je pač, kar se bo dogajalo na odru, ampak tudi v predverju se bo nekaj dogajalo, še pred koncertom, namreč nam bojo belokrajinski vinarji predstavili in dali v pokušino tudi svoje najboljša vina. Moram se pohvaliti, da imamo belokrajinci letos tudi vinarja leta, recimo to je gospod Prus. No, to in še nekaj drugih vinarjev, tudi društva kmečkih žena bodo spekle pogače, te znamenite belokrajinske. Skratka, mislim, da bo res en lep belokrajinski večer. Sedaj mislim, da nam je vsem skupaj jasno, zakaj so torej ansambl sam, torej zakaj potreboval toliko časa za pripravi, ker vidim, da imate res za ponuditi eno čudovito zgodbo. In jaz seveda srčno upam, da vam uspe. Dajte mi samo še povedati, torej v petek, 14. septembra v 20. uri v Križankah. Ja. Povejte mi še, kje lahko torej dobimo vstopnice. Ja, vstopnice se prodajajo preko podjetja Eventim. To pomeni, da jih lahko naročite preko spleta. In seveda so pa tudi na prodajnih mestih Eventima, to so pa Petrolove črpalke in izpostave teh Pošte Slovenije. Tako.
tako, vse smo izvedeli, jaz vam seveda lahko zaželim en čudovit, res čudovit pravzaprav dogodek, vem, da ga boste super izpeljali, jaz samo želim, da boste vsi uživali, da ne pomeni prevelike treme, ker je to le tako nekaj posebnega, kot ste rekli, ne? Ja, seveda, odgovornost je velika in tudi priprav je veliko, ampak mislim, da smo se dobro pripravili in da bo en res lep večer. Če bo pa slučajno malo hladnejše vreme, svetujem, da prinesejo sabo poslušalci kakšne jopice. Za dež se ni treba bati, kajti križanke so pokrite in več nas bo, toplejše bo. Če pa ne bo, bomo pa mi poskrbeli za temperaturo, da pravo. Za sam konec še eno vprašanje. Torej, vi ste nam danes prinesli video spot in sicer z naslovom Tisto leto. Zakaj ravno, torej zakaj si ga bomo mi pravzaprav sedaj tudi ogledali? Ja, ravno zaradi tega, ker je to nekako tudi ta sporedna zadeva, katera traja s to našo pripravo. Pred kratkim, dobro teden tega nazaj, smo posneli ta video spot, posnet je pa v naših domačih krajih. Res na terenu, to je naša Kolpa, to je naša Bela krajina, katero smo z vseh zornih kotov skušali prikazati. Tudi pesem govori o spominih na Belo krajino, o Kolpi in tako dalje. Mislim, da se zelo lepo tudi paše za ta koncert. Odlično. Najlepša hvala za obisk v studiju in še enkrat res veliko, veliko predvsem užitkov ob igranju. Ja, najlepša hvala tudi vam za povabilo in tudi vse gledalce vabim, da se nam pridružijo v Križankah, se pravi ob 20. Tako, ob osmih, ne? Ob petek osmih. Zvečer, zdaj vsi vemo, kam se moramo dati. Naravnost v Križanke, torej na odličen jubilejni koncert ansambla Tonija Vardervarja. Tako, zdaj pa je čas za videospot Tisto leto. Še enkrat hvala lepa za obisk. Hvala vam. Se spominjaš tisto leto, ni poletja nič bilo. Hladen viter je čez Kolpo, nosil dež, noč zanočil. Je po strihi okna trkal, kot porednik uzniš krat. Sto uspava, ko bilo je, lepše nama iti spat. Sto uspava, ko bilo je, lepše nama iti spat. Čala sva slab mrmrati, čuka ti je v gustu bil. Časih pa je skoraj vasi, tam burice glas venil. Časih pa je skoraj vasi, tam burice glas venil. Najinih nebis slišala sva slab mrmrati čuka ki je v gustu bil časih pa je skoraj vasi tamburice glas venil Tisto polit je bilo Edino, nikoli podobnega ni več.
stil.